Človek je seveda začel uporabljati prvo materiale, ki jih je našel čist blizu svojega bivanja ali pa tam, ko se je gibal. Ne? Recimo kamen, ko je tekel po gozdu pred živaljo, ko ga je lovila. Vzel kamen in jo vrgel in ko je ta žival pobegnila, je rekel, wow, bo imel pa več kamnov pri sebi. No in od takrat so se ljudje pomagali s predmeti iz narave, ne? S kamenjem, s palicami, s kosmi. Ne? Najprej jih niso spreminjali, so uporabljali samo take, ko so našli v naravi, no kasneje so jih pa začeli izboljševati. Zelo veliko časa je preteklo, preden je človek začel izdelovati orodje in orožje. Za prvo orodje je bil grobo obdelan kamen, en takšen primer imate na sliki. Temu se reče pestnjak, ker ga je držal v pesti, ko ga je uporabljal. Vsaka izboljšava na področju orodje je seveda pomenilo velik napredek. Ne? In ko so obdelali takšen kamen, naredili v bistvu kline, pa so to pritrdili na palico ali pa ročaj. In so dobili recimo nož ali pa sekiro. In ko so enkrat imeli nož ali pa sekiro, so seveda lahko lovili večje živali. Ne? So dobili več hrane in so lažje preživeli. No, velikansko spremembo pa pomeni začetek poljedelstva, ko so ljudje uporabljali en kup novih pripomočkov, kot je ralo. Ralo je v bistvu predhodnik pluga, različne posode, predilne vretence so uporabljali, statve. Poljedelstvo je dejansko bilo tisto, ki je povsem spremenilo način življenja takratnih ljudi. Temu tudi rečemo neolitska revolucija, o tem bomo več v 7. razredu.